Na odločilni turnir, ki bo potekal 4. aprila, se uvrstijo 4 najboljše ekipe. Letos je 6 ekip. Prihajajo iz Maribora, Celja, Ljubljane, Kranja, Novega mesta in pa letos prvič tudi tuja ekipa iz Celovca. Tako da se kvaliteta te lige drastično dviguje. Drugo leto se jim najverjetneje pridruži še ekipa iz Zagreba, tako da bo liga še močnejša. V njej redno nastopa tudi društvo paraplegikov Novo mesto. V naši ekipi je pravo zanimanje, vse, sicer pogoje imamo tudi, ne, ampak vse napredujemo, z leta v leto. No. Košarka se igra že kar nekaj časa, ne, pri nas. Sicer eno leto smo malo više, drugo leto malo niže, pač malo so poškodbe, malo kak igralec nas zapusti. Sicer pa košarkari in košarkarice zelo resno jemljajo svoj šport, saj trenirajo dvakrat tedensko, veliko med njimi pa jih nastopa tudi v državni reprezentanci. Lahko bi bilo več, definitivno, ampak to je drag šport, en voziček je od 3000 evrov naprej, ne? In kar težko je iti v nakup enega tazga vozička, seveda, če ob strani ne stoji nek sponzor. Med turnirjem so košarkarje na vozičkih obiskali tudi igralci novomeške Krke.